Svet je brez glasu proti sprejel sklep, da ne vstopamo v koalicijo, ki jo sestavlja Pozitivna Slovenija, in da ne podpremo Zorana Jankovića kot kandidata za predsednika vlade. Tako smo se odločili zaradi ocene, da so programska razhajanja med našo stranko in stranko Zorana Jankovića prevelika, da je koalicijska pogodba, ki je nastajala pod taktirko Pozitivne Slovenije, da ima veliko hibe, to je pomankanje koncepta, da je v veliki meri nastajala kot seštevek pripomb drugih pogajalskih skupin, pogrešali pa smo koncept, ki bi ga zagovarjala Pozitivna Slovenija. Razlike v našega programa do programa Pozitivne Slovenije so zelo velike. Ocenili smo tudi, da naših programskih točk v tej koaliciji ne bi mogli realizirati.